na seji vlade, sklican v sredo, z novico, ki ste imeli sprožili, da bo predsednik vlade vlezel svojo zaupnico na zlato fiskalno pravilo. To njegovo izsiljevanje se pokazalo, ni imelo nobene realne osnove, kajti tega ni želel. Zakaj je to prišlo v javnost, niti ne vem. Ampak po tem srečanju bi rekel, da je bil njegov namen, da disciplinira svoje koalicijske partnerje. In poskušajo ustvariti izredno stanje na področjih, ki so mehke vrednote, ko izločajo posamezne prapoščake, posamezne upokojence, ko jih degradirajo, ko jih žalijo, ko jih jemljajo ponos, poleg tistih 100, 200 ali 300 evrov pokojnine. Mi smo temu nasprotovali in še danes, ko citirate moje izjave, kar sem vas kolegom Janjem, na vseh srečanjih, od prvega z gospodom Pahorjem, potem z gospodom Janšo, bili podrožnik, ko smo mi in jaz osebno zagovarjal zlato fiskalno pravilo pod pogojema, da bo imela Slovenija razvojni program, da bomo vedeli, kam bomo prišli leta 2015. In celo takrat smo se s predsednikom vlade Janezom Janšem čez mizo, bi rekel, žogala številko, katero bi bila v vas bolj zadovoljna. Jaz sem rekel, da zlato fiskalno pravilo izravnan proračun ne more biti pri 35 milijardah društvenega bruto proizvoda, na kar je predsednik vlade rekel, da bi on bil veliko bolj zadovoljen pri 40-ih, jaz sem dodal pa 42-ih in če bi imela čas, bi prišla tudi na 50 in več milijard. In takrat je bil moja zahteva, da minister za finance pripravi tako rebalans, ki smo ga dobili. Ta rebalans, sem že o njem govoril, nima smisla ponavljati besede, ker bo dobil spet nov rebalans. In drugič, da pripravi ta razvojni program, kjer bi mi ugotovili, kaj pomenijo te ukrepi na prihodkovni strani bilance. On je to naredil in nam je dal na eni strani, kjer piše, da se z ukrepi in brez ukrepov prihodki v bilanci ne spreminjajo, začnemo letošnjega leta pri 7,800, tu teh ne bomo ustvarili in končamo v 4 letih na 8,800. Se pravi, ukrepi ali brez ukrepov prihodkovna strana ostaja ista. Pri čemer, kar je pa najbolj zanimivo, spodnja kolona pa kaže, da se primanjkljaj zmanjšuje od -6% letošnjega leta na 0,4 čez 4 leta. Kar pomeni, da se bo zgodilo to, kar je zdaj že napovedano, ko dajo neke smernice za 2013 in 2014, da bo vsako leto treba odrezati milijardo na odhodkovni strani. Na koncu, če imamo zdaj odhodko od 9,5 milijard, pa poskušajte odrezati v 3 leti po 1 milijardo, bomo prišli na 6 milijard, jaz pa ne vem, ali sploh nekdo od nas starejši računa še na pokojnino, ali pa ne išče druge varijante, ali mladi sploh imate otroke, ali računate na službe, ker to ne pelje nikamor. In trdim, da je vlada zgubila kompas, jaz sem večkrat pozival, da ne bomo nič ljubosumni, če bojo uporabili naš program, predvsem pa tisto, kar smo podpisali 7. januarja tako z SDM kot parafirali, da ne bo kdo mi uporabil besedo, SDM, Desusom in Državljansko listo, kjer smo navedli, kaj narediti na prihodkovni strani in kaj narediti na strani stroškov. Prihodkovna stran 6 mesecev kaže, ne da ne gremo v to smer, ampak celo obratno, da so vladi pogovarjajo, da bo sredstva, ki so v Evropski uniji pripravljene za drugi tir železnice, govorimo o 1,2 milijarde do konca tega obdobja 2013, razmišljajo, da bi jih prenesli na ministrstvo za kmetijstvo in okolje, kjer bi ta sredstva potrošili, porabili tudi za potrebno zadevo energetsko prenovo stavb.